Hey Dan, kaj? Zmanjka mi je kosmiča. A imaš slučajno denar za kosmiče? Imam, če imam guči denar, če ide denar. A to 5 eur? A ne, nisam. Ne. Kaj pa zdaj? Hej. Oh, wow. Sem Nik Trikotnik, ampak vse me kličejo Nik Take. In sem zelo bogat. Najbolj poznan mož v Sloveniji. Imam 10 otokov, 3 ponije in 2 lobsterja. Zakaj? Ker jih imam lahko, baby. Se pa še reči, kako jaz pijem od tega. No, ti bom pokazal. Kako pijeti denarja, avta in slave. Vse kar rabite, je zaupanje vase. In Hathaway. Hathaway je podjetje, ki sem ga jaz, Nik Trikotnik, stvaril in prodaje bitaci, ki vsebuje 100% zdravja. Prašujete se, kako pijete do tega bogatstva? Odgovor je Facebook. To še zmej popularno, kaj ne? Na Facebooku imate 1000 prijateljev, ki te jim lahko prodate bitaci. Kaj mi, ki sem jo jaz narisal v 5 minutah, pa ste vi kupili od mene en paket VTC za 7000 evrov skupaj s poštnino in dodatki in lahko vi prodajate naprej. Ali pa vi najemate svoje prijatelje in začnejo delati za nas. In vi dobite od tega, ker ne ena, ne dva, ampak 5%. Pum, vsi zmagamo, kaj ne? In temu se imenuje naše drevorastje. Ne zamudite zdaj vaš prijatelj, da dobite denar, moč, in slavo in se pridružite našemu podjetju Hathaway za boljšo priložnost. Jaz sem Nik Trik, over and out. Kva, to kar nekaj nabija, ja. Ej. Kva, to spomnjuješ te kar nekaj našlo, to sam laže, ja. To je brez veze. Kaj, Ljubljana? Ne, no. Ja. Tisoč. Pošli. Kaj? Za kva? To. Si mogo to kupiti. Kosmičo mi je zmanjkalo. In kaj ne zdaj s tem? Ja, kaj jaz sem? Prodej. Poznam jaz ljudi. In to ni vse prodal, to je to, ta pač ši. Pre... Prosim, prosim, kaj ne? Te stvari, no. Ej, ti pa pejzaj na Facebook, pa spemi mi svoje prijatelje, da to vam kupijo. Sreče. Uj! Sumpaj! Ne, kaj te? Matej, vsi so me blokirali na tem Facebooku, jaz ne vem kaj da ne naredim. Eno gospa mi je poslala voice message. Posluš to. Ojoj, naj vam čebula zgnije. In kaj pa veze? Ne vem, veš. Razmišljal sem lahko greba šefu, pa ga greba vprašati, da vidi, kaj bo rekel. Ajde, pa ja. A to je verjetno pa ne, sem smo kava. Heh, kaj naprej? Nik Trik Trikotnik. A, vidba. Spet podaja ne gre. Gospod Trikotnik. Nem pa tale prodaja ne gre. Kaj pa zdaj? Pa sta... Barjera samega sebe. Kaj ima vize to s njim? Kaj pa smo lahko vize? Manj vesta, da sa upenjem pase lahko naredita či sta vse! E to vam slučajno všeč? To je vam dobro. Jaz so želim tem zelo. Ampak mi jih malo ne zmanjka. Veš kot to pomeni, da mi bo zmanjka? Ja, jasno. Ko da sem neumen. Glejte, gospod, po ugodni ceni vam lahko dava. Začetna cena 10.000 evrov. Ha, ko da sem neumen. Tri. Ne, gospod, glejte, 7 pa roka. Ok, zdaj se pa pogajamo. A še vidi, da je tu v bilkar njemu podala. Jaz tudi sam moram vrjeti.